Mojster Bitič, oj mojster Bitič, res bil je poseben patron. Že ko Bitič bil mlad je fantič, je vzvišen bil ko avion. Bil je vojak včasih mojster Bitič, dolg cajt pa red gre ta skup. Zmer je živel, kot da nič ni imel in fičnike dajo na kup. Vojaki res niso rojeni za srečo, pa vseeno sklizno je vmes. Je oporoka kar dosti visoka, od tete prišla iz nebes. Že prej se gospod je Bitič zelo rad nosil in nosil višje kot vsi. Zdaj pa je končno temu odnosu Frštofla dobil pomoči. Nisi dovolil razsipnosti, Boga mi nije nikoli poznal, a eno razvado spremenil navado, je eno le vse, kar je prav. Vsaki večer ob zmer isti uri po istem obhodu treh cest prihajal za isto mizo sedet in isto zadevo pojest. Dosaden bil je, ko stopil je not in dosaden, ko se je vsel. A ni za verjec, kako je on rad telečjo pečenko imel. Vsi muzikanti in vse lepe kelnerce niso od njega imeli nič. Telečjo pečenko pa kot fajn mladenko je gledal gospoda Bitič. Telečjo pečenko pa kot fajn mladenko je gledal gospoda Bitič. Telečjo pečenko je oboževal kot najlepši cvet v naravi, vse dokler ni en večer videl, kako se telečja pečenka pripravi. Vojak, oficir, vajen grozot in vsega, kar zraven pritiče, en dan pošpeja v kuhinjo, kot te pač firbec pizdarjo pokliče. Jozo zna mu je pozabit prizor, ki nadomestil je idejo o lepih vilinkah, ki samo za njega vsaki večer kuhat grejo. O lepih vilinkah, ki samo za njega vsaki večer kuhat grejo. Ni bilo vilinke, našel je fajn oren kuharco, ko sma to babo. Švic na pohrbti je teklo dol v črti, do tam, ki bi najraje pozabo. Roke usrane in muhe povsod so pristajale na njeno odsotje. Res od telečje pečenke bila mu je diametralno nasprotje. Ja, res od telečje pečenke bila mu je diametralno nasprotje. Ni treba dvakrat povedati, da dedi je zgubil si ves apetit. In hrane in sploh razočaran v življenju je tisti večer rad usit. Takrat ga prešine ideja, kot mnoge romantike prej v življenju. On si bo dekle oženil, da kuhala prav bo po njegovem mnenju. Ja, on si bo dekle oženil, da kuhala prav bo po njegovem mnenju. Kdo bi si mislil, dekleta se niso takoj v vrsto postavila. Vseeno gospod Bitič išče dekle na glas in se ne obotavlja. Ne rabi biti šolana, ne dobrosrčna, ne rabi biti sladka kot med. Vse, kar zahtevam, je, da znam izkuhati le eno specifično jed. Gospod Bitič, starka so nova, na dušo glih pihat ni znal. Vseeno je svoje iskanje raztrobil vsem, kar jih je poznal. Če kdo pozna kako mlado in lušno, ki delala bi mu za jest, bi vzel jo en dan za pokušno in drug dan že k matičarju šla bi sest. Ja, bi vzel jo en dan za pokušno in drug dan že k matičarju šla bi sest. In tako, prav tako prisrčno in lepo, veselo in bistrih oči je našel v prav tisti krčmi, kjer zadnjega leto in pol on prespi. Imela pogled, s katerim kupila bi svet, če bi le ga želela. In prav tisto srnico se je odločila ta puška, da bi si vzela. In prav tisto srnico se je odločila ta puška, da bi si vzela. Kot pravi moški, vajen bojišč in strahu in nasploh partizanstva, jo je za peco kot vsi taki tipi, preko vezi in poznanstva. Šel je do šefice in ji v faco rdeč končno le izjecljal. Čisto tresoče, če bi mogoče bilo, da bi funco spoznal. In če se da, in če ni preveč drzno, da bi se kar poročila. Šefici smeh je že skoraj ušel, pravi, da ji bo sporočila. Šefici smeh je že skoraj ušel, pravi, da ji bo sporočila. Bil je Bitič te nesreče, da vrata so vedno bila mu odprta. Ravno ob takih trenutkih, ki kdaj povzročijo, da srca so strta. Najprej pečenko je videl vsej svoji srovosti se pripravljati in ravno sedaj, ko je šefica z deklo bila, postal je pred vrati. Ni je osebe, ki bi mu privoščil poslušati tole krohotanje, ki ga je dekla namenila gazdi ob misli na tako venčanje. Tudi za prav ves denar na tem svetu je rekla, da ne bi ga vzela, da za moža starega trapazda krampa res ne bo imela, da za moža starega krapazda trampa res ne bo imela. To, ko je slišal Bitič, si lahko zamislite tako sramoto. Dekle, nič vedno, nič vredno, da rajši kot njega izbere samoto. Starega krampa je rekla, ta opičja afna, ne bodi je treba. Ona, ki je še otrok, on pa gospod, markantna oseba. Od tega si ni opomogel. Je le vojno lice, za take ni maše. Kje bo drugje si iskal odrešitve sramu, kot na dnu flaše. En je večer na dežju, čakal saj to, magar nepriseben, da se na koncu življenja ne bi počutil tako nepotreben. Da se na koncu življenja ne bi počutil tako nepotreben. Ni je dočakal ne žene, ne vroče pečenke in spodi čist prt. Samega je po zadnji večeri na ulici postregla.
smrt.